Torej, preventivno jemanje Robahola je smiselno predvsem takrat, ko vemo, da smo bolj nagnjeni k žolčnim težavam, pa vemo, da pred nami predstoji kakšen zanimiv jubilej, zanimivo slavje, kjer bomo pojeli nekoliko več močnejše hrane. In v takem primeru, še posebej pred kakšnimi prazniki in podobno, je preventivno jemanje Robahola dan dva pred tem in nato še nekaj dni za takim obilno hrano, je zelo smiselno. S tem bomo imeli težav z žolčem manj, tudi prebavljamo težjo hrano lažje in kar je pomembno, Robahol prispeva tudi k manjši vsebnosti holesterola v žolču. Skratka, ima sočasne učinke, ki so v takem primeru zelo smiselni. Preventivno jemanje na daljše proge, to je tudi zelo zanimiva tema, je pa smiselno predvsem takrat, ko enkrat že imamo zaradi žolčnih napadov in vnetja žolčnika, recimo odstranjen žolčnik, pa je smiselno, morda enkrat, dvakrat letno, 2 do 3 tedne jemanje Robahola, zato da pravzaprav ta nabran žolčni pesek ali blato, ki se rad še vedno tvori, vendar ne nastajajo večji kamni, kaj te žolčnika nimamo več, da bi jih skladiščili, na ta način pravzaprav z Robaholom to nastalo žolčno blato, oziroma pesek, lažje odplaknemo skozi naša žolčna izvodila in pri tem pomagamo, da žolč normalno preteka tja, kamor more, kjer opravlja funkcijo lažje prebave maščob. Farmedika, vaš partner pri zdravju.